Hvala živjo. Evo, danes se pojavljam iz terena. In tlele je Zlata jama. Današnji predajanje je namenjeno 11-letnim otrokom. Naslov je 300 pešk ali vejc do raja. In bomo v praksi pokazali, kako se posadi raj. Tlele je pri meni rodovna posest, s katero se ukvarjam 4 leta. In boste videli, kaj rata iz ene peške. In si boste probali predstavljati, kaj rata iz 300 pešk. Tako da, jaz sem po poklicu profesor športne vzgoje. Diplomirani, ampak ukvarjam se z učenjem prevalov naprej in nazaj. Jabolk. Krompirja in paradižnika. To je moj poklic. Zdajle bi vam rad predstavil vam otrokom 11. leta starosti, letnik 2011, ki vas je 21.938. In si predstavljate, da samo vi za 300 peškami takšne, ko so v temule jaboku, ki se mu reče voščenka, je bomo zdaj posadili. In tamle imam eno že 4 leta staro, jo boste videli. Tole peško bomo posadili v tale lonček. Tle sem namešal malo gnoja, lanskega, ki je že humus. Pa malo bomo dali mivke ali takega peska. Takole. To imamo zdaj pripravljen lonček, da posadimo. Tole peško. Zdaj si pa vi predstavljate, da tale peška, ko pade v zemljo, ko jo vi posadite, izraste v drevo in je teh dreves 300. To pomeni, da je vsake 8 metrov eno sadno drevo. Zato, ker približno 8 metrov ima krošnje in tudi toliko ima koreninskega sistema. In na en hektar jih pride 8x8, a ne? V bistvu dobite 115 dreves gre na en hektar. Zdaj pa začeli pihati, ne vem, če se bo še kaj slišal. Bomo videli. Gremo zdaj kar snemati. Evo, tlele imam pripravljen. Za posaditi. Evo, peška noter. In to je vse, kar smo imeli dela. Tole je eno leto star gnoj, hlevski. Ga pustimo, da je pripari. Zraven smo dali malo peska. In zdaj to damo na okonsko polico, otroci. In tale jabolk pojemo do konca. No, tukaj not vidite, da sta še 2-3 peške. Odvisen, koliko je velik jabolk. To je en način, kako se pride do svoje sadike. Zdaj, otroci, vam niso povedali v šoli, da je možno narediti raj. Doma. Iz 300 pešk. Zakaj vam niso povedali? Zato, ker je šola izhaja iz hebrejske besede šeul. Šeul pa pomeni peku. Zato, ker je ta šola, v katero so vas morali starši poslati, namenjena zato, da ste vi sužni, celo življenje in da ste neodvisni in nesamostojni. Danes boste pa zvedeli, kako postanete samostojni. Kralj samo oskrbni v svoji rodovni posestvi po Anastasiji, ki je napisala, ki je povedala zgodbo, kako se zgradi raj s 300 rastlinami. No, in teh 300 rastlin so tudi tele rastline, ki so tlele noter, ki so zelišča in pa čaj in začimbe.
Jaz sem se začel 2011 ukvarjati z permakulturo, z biodinamičnim kmetovanjem, ki ne uporablja pesticidov, škropiv, škodljivih, ampak se uporabljajo preparati, pomari, tun. Potem sem se seznanil tudi z vrtom brez prekopavanja, se pravi, ne uporabljam traktorja, da bi oral, in delam svoj humus iz listja in iz slame in iz trave in iz trepkov, kokoši in rac. In tole, kar boste pa videli pol v nadaljevanju, je pa rodovna posest, ki je narejena tako, da je okrog posesti so drevesa posajena namesto ograje, da je to živa ograja. To vidite tamle dol v daljavi, bomo šli potem pobliže pogledati. Tukaj dol imam vrt. In tako naprej. Zdaj pa, dragi otroci, letnik 2011, pridružite se mi, da vam pokažem, kako si boste zgradili svoj raj v enem letu 300 dni. 300 dni do rajskega posajenja. In vse, kar vidite, sem rabil danes za eno peško, koliko sem rabil, 5 minut. Jaz sem jih tlele že posadil 18 pešk, tako da sem začel to 1. aprila delati. In ko boste pa imeli 300 pešk po 7 letih, ta drevesa zrastejo tako visoko, da ste že, in tako veliko, da ste že samooskrbni. No, tlele vam bom zdaj pokazal mojo posest. Tlele imam račke, ki mi pridno pobirajo polže, zelo počivajo. Vidite, spijo. Tlele noter imajo bazenček. Zdaj bomo šli malo krog, da jih nam preplašil. Ponovate ena straša, ne? Ena ima malo odprt uč. Ostale pa spijo. No, poglejte, tole je jablana iz peška iz leta 2017, po zim je bila posejana. Se pravi, je tole 5 let staro. No, visoka je zdaj, ne, 3 metre pa pol. Čakaj, 2016. Ja, 2017. Ali pa je bilo spomlad? Spomlad je bilo. Spomlad 2017. Se pravi, tole je zdaj 5 let staro. In ta jablana, ki je glih tista levoščenka, je popolnoma zdrava in nima nobenih bolezni. Zato, ker ni cepljena, ker je s korenino gor dana. Zdaj, te jabuka bodo verjetno malo manjša, ampak so zato toliko slajša. Evo, tlele ima malo živalskega vrta. Zdaj pa gremo naprej na naslednji način potikanja vejc. Boste videli, da je več načinov potikanja. Enega bom potem prikazal z medom in s krompirjem. Tole so ruske borovnice, jih imam 6. In to je prvi sadež, to je že konec maja, imate že sadeže. Tamle gor so pa ameriške borovnice, ki so malo kasneje. Tole je rdeč ribez, tamle je kosmulja, tole je breskva, tole je josta, tole so pa rubide. No in zdaj en način, da dobite svojo sadiko, je ta, recimo, tole je josta, rubida je tle zraven, a ne? In fige in maline se razmnožujejo tudi tako, da ona vejo, ko se vleče po tleh, ne? Ali pa da jo zasujete, upognete pa zasujete se ona potem v korenin, tlele vidite, da se je ukoreninila. Ona? In zdaj kaj jaz naredim? Zdaj jaz odstrižem tukajle. Tukajle odstrižem, tlele vidite, da je že drug vrh pognal in tlele so korenine. In imam že praktično svojo sadiko. Dobro hoče, lahko pride iskati josta. Obilno rodi, dobro dela na Gorenjskem. Tole bom zdaj malo zakopal, a pridem pol iskati. Evo, to je en način, kako prijete do sadike. Drug način je, recimo, tale grmiča, ki je
ruska borovnica, ki je bila osnovna, samo ena. In pa, ko sem spomlad malo odkopal, pa dodajal zadeve, prst in gledal, če mi voluhar kaj ni pojedel, sem jih lepo od spodaj, v trgu stran sem imel več takih združenih, en grmiček je bil in tako sem jih zdaj dobil 6. Sem spet v bistvu nisem rabil kupiti, ne. Evo, račke tele, ki imajo zeleno glavo, so fantje. Tiste, ki so pa cele pisane, so pa punce. Lansko sem jih, 10 sem jih izvalil tamle noter. Zdaj pa en način potikanja vejc, vam ga bom zelo pokazal. Je pa tako. Odstrižete vejco. Takole, ne 20 cm pred koncem, ne. Recimo tukajle. Ne? Tole. Potem pa tole vse dol posmukate. Tele poganke, zato da gre vsa energija v korenine. Ne? Tole bomo dali dol. Pa še te na vrh. Pol pa vzamete en krompir in ga naluknete z žeblom ali pa s šraufom. Ne? Takole, malo večjega, približno tako debelino. In potem vzamete tole in namočite v med. Namočite v med. Ja, tlele sem vzel en med. Namočite v med. Takole. In tole porinete v krompir. Takole noter. Pol pa tole posadimo v tale lonček. No, jaz sem letos prvič tako delal, to mi je veliko ljudi rekel, da se prime. Bomo videli, to moramo pol imeti v senc. In zalivata, ne. Tele vršičke še odmaknemo, da se energija gre v korenine. In zdaj v tem krompirju je toliko škroba, da bo to pomagalo korenine narediti. Tlele sem si tudi naredil tako zalijalko, sem naluknil. Bolj počas teče, ne. V glavnem je treba to kar dobro zaliti. To je drug način potikanja, no, tega sem jaz uporabil. Pol imate še en način potikanja, se uporabljajo tak prašek je, hormonski prašek, ki se to vejca v hormonski prašek namoč in potem daste v humusno zemljo oziroma v zelo dobro prst in v senco. Tole gre v senco, ne, tele sadike. Tle sem že nekaj zanč potikal. Tole je julijska lepotica, je hruška. Tole je kaki. Tole je pa nojabrska, je tudi ena hruška. Zdaj pa eno izmed teh 300 tih rastlina, ne, so tudi trajnice. Recimo tamle je rabarbara, ki ima dosti C vitamina. Potem tole je stoletna čebula, ki je trajna. Tole je šetraj. Potem imamo tole, imamo lovor. Tole je meta, ki se mora še, smo jo presadili. Tistle je rožmarin. To so vse trajne zadeve. Dobro, rožmarin jaz dam po zimu rastlinjak. Da mi ne pozebe, ga bom tudi pokazal. Jagode sem tudi dal rastlinjak. Tole je drobnjak, ki je tudi trajnica. Tole je origano, ki je tudi trajnica. Tole, ki ženske mislijo, da je plevel, je sakura črevca in je čist fajn za jest. Ta prva solata še februarja. No, zdaj gremo pa pogledati še v peskovnik. Tukaj le sem dal pa peške
od šipka, ki je za čaj, C vitamin. Evo, zdaj pa naš otroški vrtac, a ne, učilnica, je pa tale rastlinjak, ki sem ga lanske do konca naredil, nizke grede, od spode je pesek, mrežo okrog gumo in tele plohe sem kupil za delati osnovno betonsko plato. In sem lanske jesen dal rastline noter, da mi prezimijo in to me gre zdaj v cvet. In to pomeni, da bom imel svoje semena. In tudi solato sem lanske pustil, da je šla v cvet in se mi je osula, se pravi, semena so dol padle in tale rdeča solata je vse od lanskega leta. Zdaj smo 8. aprila in vsa tale solata se mi je osula in jo imam dost, nisem nobenih flanc solate kupil. Tele sem pa presadil lansket noter, pa bojo šle verjetno od cvet, tete zelene. Noter sem dal tudi petršilj, zeleno, tole je rukola, tistle je brokoli in to se da vse semeniti. Evo, tukaj le imam pa semena paradižnikov, paprik, pa semena čebulce, da bom naredil si svoje sadike. Zdaj, tlele imam termometer, ki je več kot 28 stopinj, ne sme biti, a ne, noter, tako da moram primerno zračiti. Je treba kar paziti, ker mi je eno leto nazaj skuril vse rastline. Tole je hotel za zuželke, a ne, sem ga tudi že naredil nekaj let nazaj, mogoče pride kakšna noter. Zdaj gremo pa mi naprej pogledati ta sadovnjak, ki se mu reče 2400 metrov. 2400 metrov pride razdalja, če bi vsak od vas učencev, letnik 2011, posadil na vsake 8 metrov eno drevo. In 40 tisoč kilometrov je obseg zemlje, obseg vseh, dolžina vseh, tole je nasad malin, 21 metrov dolg. Ker pred 10 letem so bile samo 3 maline posajene. 3 maline. Takole. Recimo tole je en grmiček, 2, ne? Pa tale 3. No, maline se tako razrasejo, da sem jih, če bi zdaj vse imel tukaj posajene, bi jih bilo sigurno 30 metrov. V 10 letih. No, zdaj si pa predstavljajte, da greste v šolo ob poti, kjer je skozi hrana. Ali so skozi maline, ali so pa drevesa. Tole dvok, tole, kar gremo zdaj gledati, je ringlo, ki sem ga pred enim 9 letem peške tlele nametal ob meji. No, in 200 se prijele. Ringlo ta prvo cveti na Gorenjskem ponovat po zebe. Upam, da letos ne bo. No, tole je eden, tam lepa ta drug. Zdaj si pa predstavljajte, da ko greste v pot v šolo, oziroma v službo, da imate v poti samo hrano. In teh 2400 kilometrov, krat vas, letnik 2011, ko vas je 21900, 38, pride na 52 tisoč. To je pa tok, da bi ob vsako reko in potok v Sloveniji na obe strani lahko posadili na vsakih 8 metrov. Na vsakih 8 metrov drevo. Vidite, tlele je porobu je posajen, ker nisem jaz delal. Zdaj gremo pa pogledati moj sadovnjak, kar sem ga lahko posadil. In zdaj si predstavljate, jaz sem to sedil na 8 metrov. Tukaj le vidite, da imamo 4. 4. Tlele je hruška, pa tamle je tudi hruška. Pa ena češnja, pa na konci kutina. Jaz sem to zdaj malo ukopal okrog, da trava narase, da ne jemlje koreninam hrano. In pognojil sem. Zdaj, to je bilo sajeno
jesen 2018. Tale ne, tale je bila 2019, ker tlele sem imel nesrečo. Mi je voluhar pojedel, ker ni bilo dobro zaščiten od spode. Zdaj, tole je kaki, tale je češnja, ki je bila 2018. In zdaj včasih ni bilo teh mrež proti voluharjem in so oni dajali razbito steklo. In sem včeraj v bistvu jaz okrog teh korunin velik steklen nametal. Zelo dobro je, če sadike pol, ki jih bote sadili po enemu letu, po pol enemu letu, odvisen, da so približeni take višine, ne, pol metra, meter, potem gre to v zemljo, se je treba fajn potruditi. No, velik mivke, ki se dobro ukorenim, pa še voluhar ne pride zran. Drugač pa kar mečte steklo od spodaj. To bomo drug let. Zdaj smo pri temu, da imamo drevored. Ob vseh poteh, koliko je bilo pri Marija Tereziji, drevored vsega, kar je mogoče. Se pravi, tole je sliva, tamle je sliva, tamle je češnja, kaki, hruška ena, hruška dva, češnja, kutina. Gremo naprej. Tukaj so orehi, tu sta dve vrste, ampak ta vrsta je ob robu. Jaz sem potem še eno naredil. Tole je murva. Tole je murva. Tistale je... Tole je pa nešpla. Nešpla je pa v bistvu, prej smo gledali, rusko borovnico je prvi sadež, ki je že konc maja. Nešpla je pa novembra. Nešpla je pa novembra. No, tukaj so pa posajeni maroni, kostani. In tam dol na konci je... bomo pogledali še... glok, ki je dober za srce. Tukaj smo malo posekali letos za veje, za butrce. No, tlele je še en oreh. No, tlele je ta letošnji gnoj, ki je mešan za slamo. Pa bo drug let približen nekaj taga postov, kot je tale prsta. Ne? Mogoče se bo slama še Mogoče bo slame še kaj ostalo. No in iz tele prsti, ki je bil lanski gnoj, sem posadil nove zadeve. No tole je glok. Ta raste v senci. V senci, na robu gozda. Ker če vročina ne bo nič delal. Na robu gozda mu pa še. No, in tamle bom tudi potem buče sadil. In zdaj smo mi prišli praktično okrog posesti. Na tej strani je tako, gozdni rob in jesenca. Zdaj sadje vedno sadite na sončno stran, tam gor je sončna stran, do polovice. In tole je pa moj vrt, ogrejen v mrežo, na katerem ni traktorja, ampak se vse prekopava na roke oziroma se dovaža gor humus, sam zdaj ga še nimam dost. Je pa primer, ko je Ervin tukaj, le moj brat, letos samo na vozu vas tisle humus in se pravi, tale del ni nič prekopal, se pravi, križ nič ne trpi, samo ogromen materijala morate imeti, gnoja, listja, trave in delati na temu humusu, da samo nasipate vsako leto 5 cm tega novega humusa in je to vrt prekopavanja, brez prekopavanja. To je pa Aljaž Plankal v Sloveniji. Začel delati, sem se od njega naučil. In ko imate vi enkrat tako le prst, a ne, lanski gnoj, predlanski, je v bistvu sam plevel vam poberete, razgrabite in tukaj že sedite noter, ne. Takole, no, zdaj smo pogledali rodovno posest, ki je pol rodovne posesti, pol je pa na star tradicionalen način za traktorji in za gnojenjem. Zdaj moj vrtiček izgleda takole, je vrt, je že posajeno noter, korenje.
čebulček, česen je noter, pastinjak, koleraba, korenje se že lahko na sneg vrže, ker en mesec kali. Tamle imam rastline tudi, je za semenit, listnati ohrovt, pa kitajsko zelje. Tlele imam eno črni ribez, tamle rdeč ribez, vmes je žajbelj, pelin, žajbelj, tam dole še en pelin. Tukaj le imamo pa lipo. In po to lipo bomo otroc sedeli. Si bomo naredili stole in bomo sedeli in bomo še čebelnjak naredili in bomo opazovali tole naravo in tale raj, ki nam ga je Bog Oče sabo od pokazal nazaj, Aba. Jezus Kristus je rekel, če ne postanete kot otroci, ne boste videli Božjega kraljestva. 300 pešk je do raja. 300 pešk je do raja. Videli ste tamle jablano, 5 let staro, iz peške. Videli ste dva ringloja, ki sta že 7 metrov velika. In videli ste trajne rastline. In ko boste vi letos to začeli saditi in sejati, boste po 7 letih že imeli svoje vino iz svoje trte in si boste lahko nazdravili in si boste rekli, življenje je lepo, jaz sem v penzionu, delam doma, imam 300 rastlin za čuvati. In potem si zgradite še eno tako lebrunarco in se že lahko poročite in ste že lahko v penziji. Je fajn imeti tudi ogen od zunaj, zaradi čiščenja energij. In evo, jaz sem otrok in sem si naredil Janko in Metke tako lehiško, ni čokolade. Sicer Metke še ni, je sam Janko noter. In tudi elektrike ni. Vodo imam izvirsko, malo stran, jo grem iskat. Tuširanje je pa z deževnico, s kangalco za vodo. No, zdaj se pa vi odločite, ali mislite po 18 letih imeti svoj raj, biti v svojem kraljestvu, ali mislite verjeti šeulu, peklu, da boste izobraženi in da boste imeli 5, da boste lahko šli na gimnazijo, potem pa na fakulteto, potem pa na magisterij in doktorat, da boste pri 35 letih imeli papir, s katerim si lahko brišete rit. Če pa danes začnete, vi otroci, boste pa pri 18 letih imeli tista le dva drevesa, velika, 5 metrov ali več, in takih bo 300. Pa rečemo, da jih 100 posadite, ker na 1 hektar jih gre približno 100. Ostalo so pa čaji in rastline. Ampak jaz vam povem, do raja je 300 pešk ali 300 vejec. In če ne verjamete, pa probajte, pa se slišimo leta 2029. Agenda 2029 je Slove raj, raj doma. Ekole. Takole, jaz se poslalam od vas, Gidi Kozjek, rodovni vrtičkar, za Belis iz Zlate jame. Bog vas blagoslovi.